Pozdrav vsem obiskovalcem naše spletne strani in sledilcem na družbenih omrežjih. Pred rumeno modrim objektivom je naš nogometaš Mitja Lotrič. Mitja, dvoboj v Novi Gorici je za nami, do Olimpije je bilo samo nekaj dni. Smo uspeli dvoboj z Novogoričani pozabiti? Ja, res je, da smo v Gorici doživeli hud poraz. Vendar mislim, da je naša sreča to, da si tekme sledijo ena za drugo, da se moramo takoj pripraviti na naslednjo. Zdaj četrtek nas čaka Olimpija, z mislimi smo že pri tej tekmi in verjamem v pozitiven rezultat. Mitja, ne bomo govorila o naših načrtih jasno in razkrivala, kako priti do točke oziroma do točke. Zanima me predvsem to, kje je Olimpija najbolj ranljiva, kaj so tiste njene najšipkejše točke? Glede na to, da je Olimpija kar visoko na lestvici, da so na drugem mestu, vemo, za kakšen klub gre. Mi se moramo osredotočiti na nas, na svojo igro. Verjamem, da nam bo z dobro igro uspelo to, kar smo si zadali. Olimpijo smo že parkrat imeli tak na pladnju, bi lahko temu rekel, pa nam ni uspelo. Verjamem, da je zdaj pravi čas, da nam to uspe. Letos proti Ljubljančanom še nismo zmagali, imamo ob remiju še dva poraza. Trenutek za prvo zmago v letošnji sezoni nad Olimpijo ne bi mogel biti bolj pravšnji. Ja, res je, tako sem dejal, z Olimpijo smo odigrali par tekem, par dobrih tekem, na katerih smo bili enakovreden, mogoče celo na kakšni tekmi boljši tekmec. Igramo pred domačimi gledalci, enkrat smo tudi z njimi odigrali zelo dober prvi polčas. Verjamem, da bo jutri cela tekma, da bomo odigrali 90 minut in da se nam bo na koncu uspelo veseliti. Mitja, hvala.